Živijo, jaz upam, da smo v živo. Evo, masko lahko snamem. Sem sam tukaj v trgovini in smo v skladu z vsemi ukrepi. Torej, lep pozdrav vsi skupaj, ki ste se nam pridružili in dobrodošli v prvem Hervisovem webinarju na temo Hervisov svetovalec. Danes sem z vami Boris. Sem diplomiran trener atletike, vodja maratonske skupine pri športnem društvu Priprave. Za seboj imam več kot 10 maratonov. Bil sem dolga leta tudi uradni tempo tekač Ljubljanskega maratona in danes bom z vami govoril o tekaških supergah oziroma o tekaški obutvi. Zdaj preden pa začnemo, preden gremo na bistvo, bi vam rad sam za uvod povedal nekaj, bistvo, zakaj je prišlo do teh webinarjev, kako smo se odločili, da začnemo s tem, kaj je bila pobuda. Zdaj, verjetno vsi, ki ste danes z nami, se zavedate, koliko je pomembna telesna dejavnost oziroma gibanje. Ne vem pa, če veste, da je pozim bolj pomembno gibanje kot polet. Zakaj? Pozim smo več noter. Prostori so slabo prezračeni. Premalo se gibamo na svežem zraku. Premalo smo izpostavljeni sončni svetlobi. Jemo bolj kalorično hrano in to ima katastrofalne učinke na naše zdravje. Zdaj pa v situaciji, v kateri smo se še pa zdaj našli, ko je država na pol zaprta, gibanje je omejeno, pa je posebej pomembno, da ohranjamo neko vsakdanjo rutino. Torej, tako kot zjutraj stanete, si pripravite zajtrk, naredite za službo, skuhate kosilo, je pomembno, da ohranjate tudi športno oziroma aktivno gibalno rutino. Če ohranjamo rutino, smo v takih situacijah, kot smo zdaj, bolj varno se počutimo, bolj obvladamo situacijo, enostavno. Kakšne posledice lahko ima nekaj mesečno sedenje na kavču in ta situacija zgleda bo trajala še nekaj mesecev, vsaj do spomladi. Vam bom predstavil s študijo Fakultete za šport. Verjetno ste vsi slišali, da je Fakulteta za šport letos naredila študijo na naših otrokih oziroma na gibalni učinkovitosti otrok. In otroci naši so v dveh mesecih, v dveh spomladnih mesecih, torej marca in aprila, izgubili za 13% splošne gibalne učinkovitosti in kar 17% aerobne sposobnosti. Torej po domače povedano 17% kondicije. Če to prenesemo v prakso, če bi Tadej Pogačar, zmagovalec dirke po Franciji, izgubil 17% aerobne sposobnosti, bi prišel v cilj 7 ur za ta zadnjim tekmovalcem. Toliko so izgubili in to v dveh mesecih. Vemo, da otroci vsako leto izgubljajo gibalno učinkovitost, torej vsako leto so malo slabši, ampak v teh dveh mesecih so izgubili 30-krat več kot prej v 30-ih letih. Pa govorimo o otrocih, ki so vseeno veliko gibljajo, ki so vseeno veliko zunaj, ki rastejo, ki se razvijajo. Zdaj si pa predstavljate, kako je ta gibalna neučinkovitost oziroma ležanje na kavču lahko katastrofalno za nas odrasle, ki pa že zaradi starosti izgubljamo gibalne sposobnosti. In zaradi tega mislim, da v trenutku oziroma v situaciji, v kateri smo se znašli, je tek najboljša oblika rekreacije. Zakaj? Poleg vseh ugodnosti oziroma pozitivnih stvari, ki jih ima vsaka vadba na naše telo, smo pri teku zunaj, se gibljamo na svežem zraku, smo izpostavljeni sončnim žarkom, vsaj tistim, ki so še nam ostali glede na to, koliko je dan kratek. Nismo vezani na neko športno skupino oziroma na druge, lahko gremo sami, kdaj želimo, koliko daleč želimo, kam želimo, kako hiter. Glede na omejitev na občine, za tek ne potrebujemo veliko prostora. Gibalno oziroma motorično ni zahteven šport, torej govorimo o osnovnem gibanju, ki bi ga naj poznal, vladal vsak človek. Teren ni pomemben, tečemo lahko na vsakem terenu. Nismo vezani na dan oziroma na čas v dnevu, nismo vezani na vremenske pogoje, torej tekma v trenutni situaciji en kup pozitivnih učinkov. Poleg vseh naštetih pa pri teku ne potrebujemo tudi veliko posebne opreme. Kaj pa potrebujemo, so pa tekaške superge. In o tekaških supergah bomo govorili danes. Govorili bomo najprej o različnih modelih, kakšne so razlike med njimi, kako jih prepoznate, kako izbrati ta prave superge za vas, kako izbrati superge, če imate morebitne težave stopali, zgležni, kako izbrati pravilno številko in pa življenjska doba. No, pa bomo kar začeli.
Verjetno vidite sami, ko se odpravite v trgovino, je veliko, na stotine proizvajalcev, pa na stotine modelov. Torej, v čem se razlikujejo? Mi bomo naše superge razdelili v tri kategorije. Torej, superge za razdaljo oziroma superge za trening, superge za hitrost oziroma za tekmovanje in superge za brezpotje oziroma za trail. Tu imam en primer, najlažje vam bom na primeru pokazal, v čem se superge med seboj razlikujejo. Torej, superga za trening oziroma superga za razdaljo. To je najbolj osnovna, najbolj univerzalna superga oziroma najbolj univerzalen kos tekaške obutve. Vsi, ki se vsaj malo, vsaj rekreativno ukvarjate s treningom, imate tak superg oziroma ga potrebujete. Ne glede na vašo sposobnost, ne glede na to, koliko tečete, ne glede na to, koliko profesionalni tekači ste, tako supergo potrebujete in tudi vsi profesionalni tekači daleč največ kilometrov naredijo v taki supergi. Kaj je posebnost te superge? Ta superga je zasnovana za udobje, za nabiranje kilometrov, za čim boljše se počutiti, obenem je pa narejena za tehniko teka, ki jo teče največ tekačev. In to je peta prsti. Peta prsti. Vem, da si vsi želimo boljše tehnike, da želimo teči pravilno, ampak realnost je, da večina tekačev teče peta prsti. Zato ima superga za razdalje oziroma za trening pojačan petni del, da absorbira udarce, ki nastanejo med tekom. Ojačan petni del pa ima tudi eno drugo funkcijo. Upam, da se vidi, torej superga je v petnem delu više kot v prstnem delu. Torej v petnem delu je dvignjena. Padec peta prsti oziroma Američani pravijo temu drop. Ta drop je pri supergah za trening med pol centimetra, pa tam do enega centimetra, nekatere tudi več kot en centimeter. Ta drop je namenjen, da nas med tekom superga sili v pravilen tekaški položaj. Verjetno veste, da med tekom idealen položaj ni 90 stopinj zravnano, ampak vedno moramo biti rahlo nagnjeni naprej, torej napadati med tekom. In vsak trening, vsaka trening superga ima peto poleg funkcije blaženja, dvignjena tudi zaradi tega, da nas sili naprej. Zgornji del je iz tekstila, peta je blažena, zato ker je namen narediti čim več kilometrov, čim bolj udobno, da se čim boljše počutite. Če gremo na spodnji del podplata, je rahlo narebren, spet zato, ker je to najbolj univerzalen kos tekaške obutve, torej namenjen je vsem podlagam. Asfalt, makadam, utrjene gozdne poti, tudi na tri glavo, koga srečate v takih supergah. Če supergo za trening primerjamo z bolj tekmovalno supergo, vidimo že na prvi pogled, tekmovalna superga je narejena za hitrost, torej je bolj minimalistično grajena. Poleg tega, da je minimalistično, je zelo mehka in skoraj za polovico lažja od modela za trening. Se vidi že na prvi pogled, kakšne so razlike. Torej, superga za hitrost ima veliko manj blaženja, veliko tanjši podplat, zato ker v te superge ne želimo, da absorbira čim več energije, ki ustvarimo pri udarcu ob tla, ampak želimo, da je superga odzivna. Želimo, da nam vrača čim več energije, da smo čim hitrejši, da imamo čim manj stika s podlago. Drop oziroma padec je pri tekmovalnih supergah manjši, še vedno obstaja pri res ekstremnih modelih, to je naprimer ta, je pa podplat tudi raven. Vedeti morate, da taka superga veliko manj udobna kot modeli za razdalje oziroma za trening, ampak namenjena je predvsem hitrosti. Torej tudi od avtomobila športnega ne pričakujete, da bo udoben za vožnjo. A potrebujete tako supergo? Če se redno udeležujete tekmovanj, če v svoje treninge vključujete hitre tempoteke, intervalne teke, fartlek teke, je taka superga vsekakor smiselna. Tu ne govorimo, da morate dosegati hitrosti vrhunskih tekačev, ampak če na naslednjem tekmovanju želite izboljšati svoj čas na 10 km, na 21 km, bo taka superga vsekakor odigrala svojo vlogo.
Tudi superge za tekmovanje oziroma za hitrost prihajajo v različnih modelih. Nekatere so malo bolj blažene, te so namenjene 10, 21, tudi za 42 km, če ste dobro trenirani. Manj ko je blažena, bolj ko je minimalistična, bolje namenjena res kratkim in hitrim tekom. Supergo za hitrost nikakor ne priporočam težjim tekačem pa popolnim začetnikom, ker ne boste uživali v teku, ker vas bo bolelo in nima smisla. Izberite model za trening in boste zadovoljni najbolj. Zadnji tip superge, ki vam ga bom predstavil, so pa superge za trail oziroma za brezpotje. Čem se razlikujejo? Glede na prejšnje modele, zgrajene so bolj masivno, že na prvi pogled se vidi veliko bolj masiven čevelj. Zakaj? Ker je trail tek po blatu, po makadamu, po gozdnih poteh, po hribih, po skalah in ta superga mora nuditi ves ustrezen suport na taki podlagi. Dober trail copat oziroma trail superga mora nuditi ustrezno stabilizacijo, podporo, mora biti zavarovana oziroma nam nuditi zaščito in dober oprijem. Razlika je že v školjki, ki je zgrajena veliko bolj masivno, veliko bolj trdo, zato da gleženj oziroma noga noter ostane fiksna. Ta zadnji del je zelo trd, pojačan oziroma pojačan je tudi sprednji del, to je pa v primeru, če brcnemo kak kamen, če nam kak kamen pade na nogo, če brcnemo kako vejo, da ne pride takoj do poškodbe. Sistem vezalk je odvisen od proizvajalca do proizvajalca, sistem blaženja spet odvisen od modela, bolj, ko se podamo v visoko gorje, bolj, ko iščemo nek all-around supergo, večje blaženje, več bolj udobno super, bolj udobno, večjo udobnost nam nudi, so pa tudi modeli za tekmovanje, ki imajo zelo tanek podplat in so namenjeni spet predvsem hitrosti. Največja razlika pri trail supergah je pa vsekakor podplat. To je en podoben model, je namenjen mogoče ne tako ekstremnim razmeram kot prejšnji. Na podplatu se pa zelo dobro vidi, na kaj morate biti pozorni. Torej, podplat nam mora nuditi oprijem ne glede na teren, ne glede na vremenske pogoje in ne glede na smer gibanja. Pri trailu je velik gor-dol, hribovske poti gredo veliko levo-desno in ta superga mora nuditi oprijem v vse štiri smeri. Če dobro pogledate, sta sprednji dve tretjini superge narebreni in usmerjene naprej, medtem ko je zadnja tretjina, petni del, usmerjena v drugo smer, torej nazaj. Spet, zakaj je to pomembno? Sprednji dve tretjini nam daje ta oprijem, kadar tečemo v klanc, da nam ne zdrsne. Petni del, jaz upam, da se dobro vidi, super, evo, je pa namenjen tekmo navzdol. Še vedno, tako kot pri modelu za trening, večina tekačev teče na peto, proizvajalci se tega zavedajo in zato naredijo petni del drugačen od sprednjega, da ne pride do zdrsa pri naši tekaški tehniki. Zdaj pa preden se spet vrnemo na naše trening modele, bi rad govoril o obliki stopala oziroma o pronaciji, supinaciji in neutralnih stopalih oziroma neutralni tehniki teka. Verjetno ste že slišali za te pojme, pa mislim, da je čas, da jih dokončno razrešimo oziroma povemo, kaj je na tem. Torej, pri pronaciji, supinaciji, neutralnih stopalih moramo ločiti dva pojma. Prvo, govorimo o pronaciji in supinaciji v statičnem položaju gležnja in pronaciji in supinaciji v dinamičnem položaju, torej med tekom. In te dve stvari sta ločene. Tukaj vam pokažem eno slikco, sicer v statičnem položaju gležnja govorimo, kadar je stopalni lok normalno visok, torej srednje visok, govorimo o neutralnem položaju stopalnega loka oziroma gležnja. Naslednja slikca se lepo vidi, če je stopalni lok izrazito visok, govorimo o supinaciji
in če stopalni lok izrazito nizek, plosko stopalo, govorimo o pretirani pronaciji. Supinacija in pronacija v statičnem položaju nista enako kot supinacija in pronacija pri teku. Torej, kako tečem? Pri pristanku noge na podlago se gleženj, jaz upam, da se vidi, bom malo plastično pokazal, zvrne na znotranjo stran, temu pravimo pronacija. S tem stopalni lok oblaži udarec pri pristanku in preidemo v naslednji korak. Pokažem na sliki. To je pronacija, to je normalno stanje in to je zaželeno stanje pri teku. Torej, stopalni lok mora opraviti svoje delo, mora oblažiti udarec. To je neutralna tehnika teka. Če ste neutralni tekač, izberete superge za neutralne tekače in ste lahko v bistvu zelo veseli, da nimate dodatnih težav ali pa dodatnih izbir pri supergah. Velika manjša verjetnost poškodb, približno 60% ljudi je neutralnih tekačev. Kaj se zgodi pri supinaciji? Torej, supinacija, smo prej povedali, ni povezana z visokim stopalnim lokom, ampak je bolj povezana s togostjo stopalnega loka. Torej, ko mi med tekaškim tekom pristanemo in se gleže ne zvrne na notranjo stran, ne absorbira pristanka, ampak ostane trd, ostane na zunanji strani, se vse sile pristanka absorbirajo na zelo majhni površini in se prenesejo na skelet. Evo, lepo videno na sliki. Taka tehnika teka ni dobra za nas. Zakaj? Ker se vsak udarec, vsak korak, vsak pristanek se ne absorbira v gležnjo, ampak se prenese direkt na skelet. In predstavljajte si, to je na tisoče in tisoče udarcev, ki jih morajo naše kosti prenesti. Če ste supinator, izberete superge za neutralne tekače ali supinatorje, na kar pa morate biti pozorni, da so superge res blažene. Torej, trki oziroma energija, ki nastane pri pristanku na podlago in jo naš gleže ne absorbira, jo mora absorbirati material. Zato so superge za supinatorje obvezno z velikim podplatom oziroma zelo blažene, zelo udobne. Zadnja stvar je pa pronacija. Pronacija oziroma pretirana pronacija pa se dogaja, kadar pri pristanku se gleženj preveč zvrne navznoter in gre izven nekega normalnega obsega gibanja. To je pa ta slika, ta primer. Zelo nehvaležna stvar, zelo neugodna, že estetsko oziroma vizualno grdo zgleda, pa še velika verjetnost poškodb. Če je približno 60% tekačev neutralnih, jih je 20 supinatorjev in 20 pronatorjev. Pri pronaciji moramo ločiti še med dvema stvarema. In sicer poznamo začasno pronacijo in stalno pronacijo. Do začasne pronacije pride veliko krat pri ljudeh, ki se že dlje časa ne gibljajo, ki niso športno aktivni, ki so se zredili, pri ženskah v fazi nosečnosti, kadar seveda morajo nositi dodatno težo, pri dolgotrajnih pohodih z veliko preme, naprimer pri vojakih, se lahko zgodi, da mišice stopalnega loka popustijo in se gleženj zvrne navznoter in ostane v tem položaju. Če se vam je to zgodilo, če imate težave s tem, jih lahko elegantno rešite z vajami. Z vajami za krepitev mišic stopalnega loka in pričnete normalno s tekom. Če imate plosko stopalo oziroma pretirano pronacijo že od mladosti in ste delali vaje in ste nosili ortopedske čevlje in vam ni pomagalo, vam tudi nobene druge vaje ne bodo. Imate enostavno stalno deformacijo stopala. Iz lastnih izkušenj vam povem, da tudi z tako deformacijo stopala lahko normalno tečete, lahko normalno živite, lahko tudi zelo dolg časa ne boste imeli težave, ampak ko bo naenkrat težave nastale, boste imeli vedno znova poškodbe.
kako rešiti tako težavo s primerno butvijo, oziroma tu pa morate paziti, da uporabljate superge, ki imajo ojačan notranji del. Različni proizvajalci, različni modeli imajo različno stopnjo ojačitve notranjega dela, od zmerne pronacije do hude, do res pretirane. Če ste ekstremni pronator in bi vseeno radi tekli, vam pa še priporočam vložke, dodatne vložke. Ok, jaz mislim, da smo, kaj se tiče pronacije, supinacije, rešili, pa da vam je zdaj bolj jasno. Kako preveriti pri sebi, a imate pronacijo, supinacijo? Ne statično, ne na suhem, ampak pejte teč, posnamite se od zadaj. Daleč najboljša varianta pa je, da prijete na Hervisovo analizo teka, vas posnamejo z slow motion kamero in vam dejansko vi vidite in strokovnjak vam svetuje, kakšno obliko stopala imate, kako tečete in katere superge so primerne za vas. Če preidemo na naslednjo temo, torej zadnjo temo danes, pravilna izbira velikosti. Edino merilo, ki ga morate upoštevati pri izbiri velikosti, je udobje. Če so vam superge prav, če se v njih dobro počutite, je velikost pravilna. Torej, zadost smo stari, da vemo, da izberemo pravilno številko superg. Obstajajo različne metode, da more sprednji del biti približno za en prst prostora, da je zadaj pripeti za en oziroma za dva prsta prostora. Zelo uporabno, vendar imamo ljudje različne prste in predvsem različne občutke, kar si želimo od superge. Torej, pri izbiri številke predvsem ne preveč razmišljati, izberite tiste, v katerih se počutite najbolj udobno. Če se zgodi, da ste med številko, pa nikakor ne smete izbrati številko premajhne. Vedno pol številke prevelike, nikoli premajhne. Največ tekaških poškodb, vezanih na izbiro tekaške obutve, je povezanih s izbiro premajhne številke. To je predvsem punce, zelo rade izberejo majhne številke, ker lepše zgleda majhna superga, tudi nekateri moški. Drug razlog za poškodbe, kaj se tiče tekaške obutve, pa so prevelika obraba tekaške superge. Tekaške superge imajo življenjsko dobo 500 do 700 km. Vem, da se sliši to tako malo je treba računati, ampak čist po domače povedano, če tečete dvakrat do trikrat na teden, neko srednjo razdaljo, je potrebno enkrat na sezono obvezno zamenjati tekaško obutev. Zakaj? Material bo popustil, podplat ne bo opravljal svoje funkcije, podobno kot avtomobilske gume, ko enkrat izgubijo profil, ko enkrat izgubijo svojo funkcijo, ne delujejo več. In enako je pri superga. Ko enkrat podplat izgubi pržnost, funkcionalnost, ne bo več namenjen temu, čemu je. In škoda je, da nekaj, kar ste začeli delati oziroma kar počnete zaradi zdravja, zaradi dobrega počutja, vas na koncu poškoduje in imate en kup slabe volje. Če uporabljate več kosov tekaške obutve, prej smo govorili o trening supergah in o tekmovalnih supergah, je seveda ta življenjska doba veliko daljša, je pa odvisna od tega, koliko težki ste, kakšen teren izbirate za tek in pa koliko hiter tečete. Težji tekači bodo hitreje uničili superge, jih bodo mogli bolj pogosto zamenjati, bodo pa seveda izbrali tudi takšne modele, ki so bolj stabilni, bolj vzdržljivi enostavno. Jaz mislim, da smo zajeli eno veliko temo tukaj. Jaz mi upam, da ste odnesli kaj dobrega, da ste se naučili kaj novega, kako izbrati superge, kaj paziti, na kaj gledati. Sedaj vas bi pa rad predal Tomažu, našemu strokovnjaku za tekaško obutev oziroma za tek pri Hervisu. On bo odgovarjal na vaše vprašanja in tudi povedal nekaj tudi strokovnega vidika. Hvala, Boris. Dober večer vsem. Še enkrat, moje ime je Tomaž, v Hervisu sem vodja tekaškega področja. Boris je v bistvu povedal vse najbolj pomembne stvari vezane na tek, jaz pa bi rad samo v bistvu mogoče samo še enkrat poudaril, da je
tek specifičen šport, ker je, jaz bom rekel tako, za tekače za nekim ciljem ali pa za popolnega začetnika praviloma rabimo najdražje copate z največ tehnologije. Za primerjavo pri kolesarstvu, če hočete iti na Franjo, ne rabite specialke za 4 ure, recimo pri tenisu tudi ne rabite najdražjega loparja, pri teku naj vam pa cena ne bo ovira, ker posledično se potem dostkrat zgodijo poškodbe. Mogoče še en stavek na to temo, vemo vsi, da določene stvari so pocen na začetku, skozi čas uporabe ratajo pa zelo drage, ker ko pride enkrat do poškodbe, morate vedeti, da lahko to tudi 6 mesecev traja, lahko tudi več, tudi po žepu nas lahko to fajn udara, ne, v primeru kakšnih fizioterapij in to je to, no, v glavnem cena naj vam ne bo ovira. Zdaj, jaz bi vam rad povedal v bistvu še par stvari in sicer mi smo z današnjim dnem, vsi se pravi, ki potrebujete nove copate, z današnjim dnem smo znižali praktično celoten Brooks Essex Mizuno Salming od minus 30 do minus 50, govorim se pravi tudi o ta zadnji, ta novi kolekciji, se pravi tudi jesen-zima. Vsi ste najbrž videli tole kodo Hervis Web, se pravi tudi na te cene ob nakupu dobite še dodatnih 5%. Rad bi povedal tudi, link ste tudi sigurno videli, se pravi povezava na naš Shopfinder in sicer razvili smo orodje, s katerim boste na zelo lahek način prišli do copata, ki ga potrebujete v skladu z vsem tem, kar je Boris povedal. Pa še ena stvar, naslednji teden pripravljamo v bistvu na svete preko Viberja v živo, kjer boste lahko stopili v kontakt z našim prodajalcem, direktno v trgovino. In boste lahko v bistvu vprašali vse, kar vas zanima, vezano na kup tekaškega copata. Tako da to je, kar se tega tiče. Zdaj bi šli pa še par tehle vprašanj pogledati, ki so imeli, se pravi, 2 para tekaške obutve. Ja, drži. Tudi sam jih imam v bistvu še malo več kot 2. Razlog je pa v tem v bistvu, da stroškovno, če vam eni zdržijo 700 km, pa imate še ene zraven, je to 1400, niste nad zgubili. Po drugi strani morate pa nekaj vedeti, kdo redno teče, vse te pametne pene, ne, materiali se pri teku deformirajo in copat rab nek določen čas, da se stvari vrnejo v prvotno funkcijo. To je en razlog, ki pa ni glavni. Glavni razlog je pa to, da se naša, se pravi, mišično vezivna tkiva navadijo enega copata in ene pozicije v copatu, kar spet ni dober, če hočemo mi, se pravi, svoje mišice stopala v meča čim bolj, da rečem temu, široko razviti, da so čim bolj uporabna, je fajn imeti 2 različna copata. Govorim 2 različna za isti namen, a ne? Se pravi, če ste vi neutralen tekač, ma ste potem 2 neutralna tekača, ne neutralnega pa, ne neutralnega pa stabilnega. Tako da to vsekakor svetujemo in tudi, dajmo reči, velik tekačev, profesionalci pa sploh se tega poslužujejo. Drugo vprašanje, aha, kako vem, ali sem pronator ali supinator? Kot prvo bi rekel, govorimo se prav v prekomerni pronaciji. Najlažji sami ugotovite tako, se pravi, da vzamete enostavno copate, v katerih tečete, jih obrnete okol in pogledate točko obrabe. Če je copat obrabljen izrazito na notranji strani, potem govorimo o prekomerni pronaciji in potrebujete stabilen podplat, se pravi podplat, copat s podporo. V primeru, da je izrabljen na zunani strani ali pa da je enakomerno izrabljen, govorimo pa se pravi, če je enakomerno, potem dejansko pravilno obremenjujete stopalo. Lahko je seveda izrabljen še bolj od spredje ali pa od zadi, ampak o tem ne bomo zdajle. Potem potrebujete pa neutralni copat, ker neutralni copat rešuje se prav neutralno in
supinacijo. Če ne veste, se lahko normalno oglasite pri nam na samem mestu. Včasih je fino, da svoje obstoječe superge prinesete tudi sabo, zato ker potem smo lahko res natančni. Obstaja pa normalno, tudi mi upravljamo vsakodnevno brezplačne analize, tudi to je bilo omenjeno, brezplačne analize. Zaenkrat, dokler je tako, kaj je, se pravi, ni možno takoj, ko odpremo trgovine, seveda vabljeni. To je to. Aha, še eno vprašanje, se pravi, tek po rožniku. Zdaj tako, če govorimo o teku po rožniku, kjer se teče samo po, se pravi, urejeni poti po pesku oziroma makadamu, je lahko primeren vsak cesten copat. Čim, se pravi, to ni temu tako. Tudi recimo, dostkrat me vprašajo za tek po poti spominov in tovarištva. Ista zgodba. Načeloma uporabljamo, za tako podlago uporabljamo normalne copate. Čim je, se pravi, malo več terena, korenine, zavijemo iz poti, no, potem govorimo pa že v trailu, s tem, da tako, kaj se recimo cesta deli na hitrost in razdaljo, pri trailu to razdelitev naredimo glede na, nemo reči, tip traila, višino hriba, nadmorsko višino, se pravi, prvi rang so dajmo reči, rožniki, izven poti, šmarne gore, se pravi, hribi nezahtevni do 1000 metrov višine, drugi rang, rečemo temu od 1000 do 400, ampak smo še vedno nekje na zeleni meji, najvišji rang je pa se pravi visokogorje, kjer rabimo pa tehnično primeren copat, tako da kar se rožnika tiče, se pravi, če tečete po urejeni, bojo normalni copati popolnoma ok. Če pa zavijete s poti, izbirate pa se pravi, ne rabite zbirati najvišji cenovni razred, ampak recimo v našem primeru na Hervisu, če boste pogledali preko ShoeFinderja, gledate v bistvu ta osnovni pa srednji cenovni razred, se pravi, to so trail copati, ki so prilagojeni lažjim terenom. Po je pa še vprašanje, ali vam paše več blaženja, ali vam paše manj blaženja, ampak tudi to boste najdel na ShoeFinderju. Samo še moment, da grem jaz pogledati še. Aha, gospa je vprašala, ali pronacija ali supinacija vpliva na bolečino v podkolenici? Lahko vpliva, seveda, je pa odvisno, kdaj vpliva. Ne? Vpliva takrat, ko nimate primernih copat. Ne? Se pravi, cilj primernega copata je, da vi uživate v teku, da vas nič ne boli, ker takrat boste s to aktivnostjo nadaljevala. V nasprotnem primeru nas kaj tazga dostkrat ustal, tako da pogledajte, kaj imate, obrnite se na strokovnjaka, oglasite se pri nam tudi preko Viberja, pa bomo pogledali, kaj bi bilo za vas primerno. Aha, copati za dež. Naslednjič. Ok, naslednjič bo Boris povedal, jaz bom sam eno stvar moram povedati na to temo, a ne? Gore-Tex je super, je pa najbolj uporaben, se pravi, za outdoor aktivnosti. Zakaj? Ko boste vi šla laufat v Gore-Texu po dežju, a ne, se pravi copat. Tukaj gor ni zaprt, a ne? Tukaj so luže, tukaj je dež, ravno tako bote mokra, ne bo tukaj mokr tukaj, mokr bo pa vsem, tako da to je to. Bo pa naslednjič Boris malo več o tem povedal in mislim, da je to to. Upam, da ste dobili vse informacije, hvala vsem, pa se vidimo, se slišimo. Čau, živijo. Dio, dio.